Krščanska demokracija. Pred več kot 2000 leti je po svetu hodil zelo nenavaden tip. Z njim so povezane mnoge nenavadne zgodbe. Nekateri so ga imeli za konservativca, saj je že takrat prisegal na tradicionalne vrednote. Drugi pa so ga imeli za revolucionarja, saj je takratnim avtoritetam večkrat brez dlake na jeziku povedal, kar jim gre. Danes bi težko politično opredelili, ali je bil levičar ali desničar. Bil je vsakega nekaj. Vsekakor pa je bil dejaven v družbi. Najbolj se je udejstvoval preko poučevanja množic in pomoči ubogim, za časa svojega življenja pa ni ustanovil nobene vidnejše organizacije. Umrl je krute smrti, se je pa toliko obsežnejše gibanje začelo razvijati zelo kmalu potem. Prav imate. Gibanje, o katerem govorimo, je Cerkev, aktiven državljan pa Jezus Kristus. Za več kot 2 milijardi kristjanov je Jezus še veliko več kot zgolj aktiven državljan, a v naši zgodbi se osredotočimo le na to. Kot državljan navdihuje z vrednotami človekovega dostojanstva, služenja bližnjemu, resnice in poštenosti. V instituciji, ki se je razvila po njegovem izročilu, te vrednote gojijo še naprej, včasih bolj in včasih manj uspešno. Mojca je Jezusova prijateljica. Kaj bi to pomenilo? No, če tega ne izkusiš osebno, je težko razložiti. Kristjani namreč trdijo, da Jezus še vedno živi, da se življenje, ko Jezusa spoznaš osebno, začne sukati popolnoma drugače, ter da odnos z njim prinaša veliko notranjega miru in veselja. Vse to Mojca doživlja na osebni ravni. Navdihuje pa jo tudi Jezusov pogled na družbo. V njegovem času je bila družba bistveno drugačna, kot je danes. In Mojca se veliko sprašuje o družbi. Kako pomagati tistim, ki so se znašli na robu, a jih vseeno ne narediti pretirano odvisnih od pomoči? Kako delavcem zagotoviti dostojno plačilo in počitek, obenem pa skrbeti za razvoj gospodarstva? Kako dopuščati migracije, obenem pa razumeti željo po ohranjanju varnosti, razumevanja in kulturne dediščine? Kako spoštovati zasebno lastnino, pa vendarle biti solidaren? Kaj bi danes naredil Jezus? Kar naprej neko iskanje ravnotežij, si misli Mojca. Če želi neka družba slediti načelom, ki jim je sledil Jezus, res ne more biti ne pretirano leva in ne pretirano desna. Med pisanjem seminarske naloge o Evropski uniji Mojca spozna, da je večina ustanovnih očetov Evropske unije po drugi svetovni vojni iskala podobne vrednote. Kljub temu, da so prihajali iz različnih držav, so se imenovali krščanski demokrati. Torej se je morala ta politična smer razvijati že pred vojno, se sprašuje Mojca. Ugotovi, da so prvo krščansko-demokratsko stranko ustanovili na Nizozemskem že leta 1879. Njen vodja je kasneje celo postal predsednik vlade. Toda ali Cerkev in demokracija sploh sodita skupaj? Mojca opazi, da je bil prvi papež, ki je več razmišljal o teh stvarih, Leon XIII. Leta 1891 je izdal okrožnico z naslovom Rerum Novarum, kar v slovenščini pomeni nove stvari. Tej pa so sledile še druge podobne okrožnice. Še posebej pogoste so bile v zadnjih desetletjih. Pišejo o različnih vidikih družbe, pač o tistem, kar v tistem času družbo zaznamuje, o delavskih gibanjih, demokraciji, totalitarizmih, migracijah, ekologiji. Krščanska demokracija naj bi se navdihovala po teh okrožnicah, seveda pa mora po sili razmer rešitve sproti iskati tudi sama. Mojca še ne ve natančno, kam jo bo zanesla karierna pot. Ve pa nekaj. Če se bo kdaj ukvarjala s politiko, želi tudi tam slediti Jezusu. Pred seboj ima 2 poti. Lahko se včlani v stranko, ki tudi formalno nosi ime krščanskih demokratov, lahko pa ta načela prinaša tudi v katerokoli drugo stranko. Obe poti sta plemeniti. Vprašanje pa je, katera je težja. A do takrat ima Mojca še kar nekaj časa. Mi pa tudi, zato si oglejmo 3 ključne poudarke njene in Jezusove zgodbe. Prvič, krščanska demokracija je politično gibanje, ki skuša načela krščanske vere prenesti v demokratične politične ureditve. Drugič, čeprav je danes pogosto potisnjena v skrajnosti, za krščansko demokracijo težko rečemo, da je leva ali desna. Naprimer, v odnosu do ljudi z roba družbe je gotovo bolj leva, v pogledu na družino pa ima bolj desna stališča.
In tretjič, načela krščanske demokracije naj bi temeljila na družbenem nauku cerkve. Ta se je začel razvijati leta 1891 s papeško okrožnico Rerum Novarum, sledile pa so ji še mnoge druge. In kaj bomo na koncu zaželeli Mojci? Naj ostane čim boljša prevajalka Jezusovih načel v današnji čas.